Po zeleni luči za naslednjo stopno normalizacijo v nogometu sedaj tudi prvi pravi trening s kontakti in z vsem, kar sodi zraven. K pravem nogometnem treningu. Nekaj, na kar so vsi komaj čakali. Od igralcev do trenerjev. Za trenerje tudi priložnost, da nadgradijo to, kar so z ekipo počeli doslej v omejenem obsegu. Dosedanje delo je sicer Sergeju Jakiroviču potrdilo, kar je vedel že prej. Radna etika, pristup treningu, profesionalizam, odnos prema radu, sve je to na najvišem mogućem nivou, ali ja osobno i stožer smo dali jasno do znanja da samo je teren mjerilo i ako si pravi na treningu napredovat ćeš i igrat ćeš dobro, ako se malo štediš onda ćeš imati problema, to je tako. Pogotovo kad je lopta u pitanju, lopta uvijek to vraća. Jasan signal igralcem, da se iskažejo že na treningih in kasneje na pripravljalnih tekmah strani trenerja. Motiva torej ne manjka. Neka nova energija, kar je normalno, kot prija novi trener, tako da zaenkrat je vse sproščeno, treniramo zelo dobro. Zelo dobro je to, da se vsak igralec spet hoče dokazati, ker si začenjamo od nule. Najbolj se hoče pokazati novemu trenerju. Zaenkrat delamo super, treningi so v redu, tako da moramo to nadaljevati in te tri tedne, koliko nam bo še ostalo za pripravi, da se bolj spoznamo. V naslednjih tednih prihaja stopnjevanje forme in vračanje tekmovalnih občutkov nazaj tudi s tesnimi tekmami. V Ljudskem vrtu nič ni prepuščeno na ključju, ko gre za nadaljevanje in dokončanje sezone. Vedno bolj jasni signali so, da bo junija šlo za res. Rabimo še nekaj časa, da se pripravimo, da odigramo par prijateljskih tekem, tako da mi upamo, da se bo to nadaljevalo. Upam, da speljamo vse tako, kot treba do konca, da je čim manj poškodb in da nadaljujemo to sezono. Zelo težko obdobje za nami, za celo Slovenijo, tako da morali smo to preživeti. Mislim, da bo zdaj samo pozitivno naprej in vidim, da se počasi tudi druge stvari odpirajo, tako da upam, da se bo odprl tudi stadion kmalu. Po nekaj dnevih treninga na polno je predvideno tudi, da ekipa odigra prvo pripravljalno tekmo, vsega skupaj pa so načrtovane tri. Novaj teden sigurno ćemo odignuti. Zato što smo prvi 10 dana bili smo oprezni, mada smo imali jako dobre rezultate testiranja, pa se vidjelo da samo možemo nastaviti, da ne moramo raditi neke stvari što je bilo običajno. Već polako ćemo iskristalizirati i nekakve pozicije koje bi od prvog kola trebale poći da što prije probamo uhvatiti ekipe ispred nas. Treningi, pripravljalne tekme in potem prvenstvo, nogomet je dokončno nazaj tudi v Ljudskem vrtu.